Razlog za to vidijo v različnih programih v podporo družini, ugotavljajo na Trebanjskem centru. Mi na centru pa razvijamo program Laična pomoč družinam, kjer imamo zaposlene laične sodelavce, ki pod vodstvom naših strokovnih delov nudijo pomoč staršem. Otroci lahko tako dlje ostanejo v družinah, dodaja. Rejniški sistem sicer sestavljajo otrok, biološki in rejniški starši ter strokovni delavci centra za socialno delo. Najpomembnejše je, da ga vzameš tazga, kakršen je. Ti otroci pridajo tako z lupovnimi nahrbniki vsega. In zato so tudi njihova reakcija, njihovo obnašanje recimo drugačno. Kako je, če družino zapusti eden od staršev, ve tudi župan občine Šentrupert, Rupert Gole, ki je od svojega 5. leta odraščal brez očeta. Zapuščeni otroci doživljajo hude travme, zato izpostavlja. In če nimajo nekoga, ki to prepozna, ki jim da oporo, ki jim ponudi brezpogojno ljubezen, lahko skrenejo na kriva pota. Ti otroci so oškodovani s tem, ko so ne zanemarjeni, ampak prepuščeni. Ti otroci so v glavnem živeli in se vzgajali sami s sabo. Da bi bilo rejništvo za vse vpletene čim bolj prijetno, na centru izvajajo različne programe. Med drugim so v sodelovanju z Društvom za zdravje in sožitje v družinah Trebnje pripravili posvet z ogledom belgijskega filma na to temo. Film je naredil na nas vtis, ampak slišali smo različna mnenja, tako da ljudje odnašamo različne stvari domov in verjamemo to, da pač vsakdo tisto, kar potrebuje.